Zdravo. Danes si bomo naprej pogledali, kako ustvariti API za našo aplikacijo. In zdaj, če smo si prejšnjič pogledali, kako naša aplikacija že privzeto zajema nek osnovno API, neko JSON renderiranje, neko funkcionalnost, ker lahko mi zelo enostavno naredimo neko mobilno aplikacijo, ki bere naše podatke. Si bomo zdaj pogledali mogoče, zakaj to ni najboljši način, da ostanemo na tem. Vem, da je mogoče malo counterintuitive, da pač nam rel že nekaj omogoča, pa mi rečemo, veš kaj, ne bomo tega uporabljali, bomo po svoje naredili. Ampak, ko greš ti razvijati nek API, ko je malo bolj kompleksno tega, kar nam rel že omogoča, hitro nastanemo na probleme, sploh, ker ponavadi imaš ti različne verzije API-ja in Rails ne omogoča tega verzioniranja, ga rabimo sami narediti. To je predvsem zato, ker če ti daš nek API ven v javnost in ga začnejo developeri uporabljati, delajo neke mobilne aplikacije na tem, ti tega API-ja potem ne smeš spremeniti na tak način, da bi pokvaril funkcionalnost. Ker na tak način lahko ti porušiš tisoče aplikacij v teoriji s tem, ko ti spremeniš svoj API. Zato se API ponavadi naredi do neke verzije, se delajo samo minimalni popravki na tisti verziji, kar pomeni popravki, ki ne zrušijo obstoječe funkcionalnosti. Se pravi, pride kak bug fix ali pa kaj, ampak ne spreminja tiste core funkcionalnosti. Ponavadi se potem naredi nova verzija API-ja, ko je samo pač dostopna na nekem sublinku, se pravi, če je bil prej, ne vem, recimo samo.blog.si slash api slash v1 slash vse na tem linku, pol bom jaz naredil api v2, ko bo na istem linku, samo da bo namesto slash v1 tam v linku slash v2. To ste skoraj zagotovo že kdaj srečali, če ste delali s kakimi API, ali so to Google-ovi ali kaj drugega. Ponavadi po update-u je API in rabiš pol ti za novejši API dejansko nek drug link includati oziroma iz nekega druga API-ja kolati. Starega API-ja ne gremo posodabljati. In zdaj, če gremo googlati par resursov za to, vidimo najprej tule na Rails Guides, vse te stvari vam bom tudi link v opisu videa, ko zdaj lahko kažem. Vidimo, da ima Rails tudi neko funkcionalnost za API-only aplikacije. In sem vam hotel na začetku samo tole pokazati, se pravi, ti lahko z Railsom narediš tudi samo backend za neko aplikacijo. Če hočeš ti striktno mobile app delati, pa se odločiš, da boš imel Rails za backend, ti to omogoča. Preprosto na začetku, ko ustvarite aplikacijo, date zraven tale flag API in vam avtomatsko naredi tele stvari, ko jih pokaže tule, če hočete že spremeniti existing application na API only. Se pravi, ko date zraven tale flag minus, minus API, vam nastavi noter config API only na true. Tele neke stvari vam zraven nastavi, v kontrolerjih ne boste dedovali iz action controller base, ampak iz action controller API. Pol naprej vam pa pokaže, kako lahko uporabljate, to je pač naredite API v resih. Mi ne bomo potem delali, ker ne bomo imeli API only aplikacije. Naša aplikacija bo neki miks. In zdaj, tega le še sicer nisem uporabljal, se mi je zdela pa zelo zanimiva stvar, mislim, da niti ni tako stara, mislim, da je ta le gem oziroma framework star kakšne 2 leta, nekaj takega. In samo reče se mu Grape in to je v bistvu gem za Rails, ko je v bistvu celoten framework za delo z API-jem. Omogoča res ogromno stvari. Tako sem rekel, nisem še prav delal z njim, ampak kar sem si pogledal, je zelo, zelo močno orodje, ko bi se ga splačalo uporabiti, če mi delamo res neko kompleksno zadevo. Tudi to bom linkal, ampak za tale naš tutorial bom jaz tole preskočil, ker se mi zdi, da se bomo skorda hitreje, da bomo skorda hitreje naredili in pa se malo bolj mogoče naučili te basice, kako vse to deluje v ozadju, s tem, da mi to naredimo na roke, ker res ni nekaj zelo težko. Sledili bomo kar temule medium artiklu in sicer dodali bomo API na našo aplikacijo in dodali to verzioniranje, kot sem povedal,
da bomo imeli omogočeno neke proper raute, da renderiramo ta naš JSON. In pa dodali bomo tudi avtentikacijo. To je ena od onih stvari, ko smo v prejšnjem posnetku rekli, da nam manjka, se pravi, mi moramo uporabnika nekako autenticirati. To bo pa delovalo z enim access tokenom. In zdaj, če malo dol poskrolam po tem Medium artiklu, vidim, aha, da je ta naredil svoj model, mi te naše modele že imamo. Nimamo pa še API kontrolerje, kot vidimo. Tale je naredil TRIPS. V našem primeru imamo mi tule, če pogledamo v kontrolerjih, POST. Se pravi, na mestu TRIPS bomo mi imeli POST. In rab narediti v kontroler s novo mapo API in pa novo mapo v eno. Se pravi, folder, API. Oziroma, pardon, še tole, preden začnem delati, deliti. Tukaj bi bilo zelo smiselno narediti nov branch v našem gitu in jo bom dal poimenoval kar API. Zato, ker bomo kar konkretno spremenili strukturo naše aplikacije in bi bilo tukaj zelo smiselno, da mi ta naš master branch razvejamo naprej v nek API branch, in ko bomo mi ta naš API končali, da ga združimo nazaj v ta naš master branch. In zdaj bom naredil tukaj v controllers, nov folder, API, pa znotraj tega nov folder v ena. Se pravi, to bo prva verzija našega API-ja. In vidimo, da je pol noter naredil trip controller, oziroma trips controller mi bomo naredili posts controller. Ok. In zdaj, če ga gremo primerjati z našim navadnim post kontrolerjem vidimo, da imamo tukaj sem class post controller, pa deluje od application kontrolerja. Mi imamo tukaj class API v ena post controller, s tem smo mi povedali, da je v mapi API in v mapi v ena in da deluje od action controller API. Se pravi, namesto od application kontrolerja, deluje od action controller API. Medtem ko naš application controller, se pravi glavni controller za našo celotno aplikacijo, deluje z action controller base. Se pravi, razlika je action controller base pa action controller API. Base vključuje vse skupaj, API pa sam dele, ko so pomembni za naš API. Okay, tule je dodal indeks noter, pa bomo s tem tudi mi začeli, čeprav bomo naknadno seveda rabili dodati še ostale akcije, kot jih imamo tule. Pa pogledamo, kaj on sploh naredi v tele indeks akciji. V trips dobil vse tripe, jih dodal neko spremenljivko in jih zrenderira. Mi bomo tole malo poenostavili. In bomo dali kot indeks kar tekle. Mislim, da bi tole moglo biti ok. Bomo šli preveriti, tudi če dela. In zdaj rabimo še naše raute seveda dodati, ker naša aplikacija trenutno ne ve, da sploh mi kaj imamo na tejle lokaciji na API v ena in tak naprej. Zato gremo config pa routes. Bom dodal tole spodi. Zdaj, ko imamo tule namespace API, nam pove to, da je slash API, namespace v ena nam pove, da je noče en slash v ena in pa tule resource trips, mi imamo tukaj posts, da imamo akcijo samo index, pa tule, da je default format JSON, se pravi, če gremo mi zdaj tule na localhost, slash API, slash v ena, slash posts, nam da po defaultu format JSON, medtem, ko če smo mi to naredili prej, preden smo mi imeli ta naš API, smo mogli tule specifično napisati post.json. Ok. Prikaže nam naše poste,
če grem to preveriti v Postmanu, sendam, vidim tule, da so lepo zoblikovani. Zdaj, kaj je on tule noter v tutorialu delo, vidimo, da je on sam preimenoval določeno polje. Se pravi, če bi mi naredili tako, je on, bi jaz prikazoval sam ID pa name. Oziroma v našem primeru mogoče ID pa title. Jaz trenutno, ko sem tule zbral vse poste, pa tule dal kar posts.json, prikažem čisto vse, kar je v mojih postih. Kar je za mene čisto v redu, ampak se mogoče si je vredno zapomnil to, da lahko na takle način mi naredimo neko spremenljivko tipa hash, kjer mi dodelimo vrednosti ID pa name in pol prikažemo samo to. Ok. In zdaj smo že na delu, kjer mi sekjuramo naš API z authentication tokenom. Jaz bom pokazal samo do tega dela. Naredili bomo tale index in ga zavarali z authentication tokenom in si pol pogledali, kako to vse skupaj deluje. Vi boste seveda rabili še dodati vse tele ostale vaše akcije, se pravi show, create, update in pa destroy. To ni nič kaj strašnega ali pa zakompliciranega, čisto vse gre po temnem istem kopitu. Razlika je samo ta, da ne boste vi renderirali HTML-ja, ampak JSON nazaj. Ok, zdaj bo vidimo, da moramo uporabljati device za autentikacijo, pa zraven je še nek JWT gem. Device mi že imamo, tako da bomo samo dodali JWT. Ta JWT je JSON Web Token, če se ne motim okrajšava. In to je v bistvu gem, s katerim bomo mi generirali varen token za dostop do našega API-ja. In kako bo to delovalo je, recimo v naši aplikaciji bi uporabnik upisal svoje uporabniško ime pa geslo, oziroma email pa geslo na zelo podoben način kot mi tule pri našem loginu. Pravi, če gremo tule na prijava, bi on imel tudi v aplikaciji neko takole formo, email pa geslo bi not napisal in dal login. In zdaj, ko on stisne login v svoji mobilni aplikaciji, on v bistvu prek takega le enega API requesta kot parametre pošlje gor na našo aplikacijo svoje email pa geslo. In kaj mi naredimo? Mi bomo v device-u preverili ta email pa geslo, če se res ujema z uporabnikom in če se bomo mi rekli, ok, ti imaš dostop, in ti damo zdaj mi ta dostop. Zdaj pa, kje pride tu ta token v igro noter? Zelo nepraktično je, da bi pol si rabil telefon zapomniti, pa tudi ni najbolj varno, zapomniti tvoje uporabniško ime pa geslo, pa čizram vsajega requesta, poslati uporabniško ime pa geslo, ti preveri to uporabniško ime pa geslo in pol reči, ok, imaš dostop do tega ali nimaš. Veliko bolj praktično je, da ti na začetku tako na spletu narediš autentikacijo, pošleš enkrat uporabniško ime pa geslo, pol se ti ustvari tako nek session in ta session v našem primeru je, da zraven, ko se ti autenticiraš, ko reče aplikacija, ok, v redu si nam poslal uporabniško ime pa geslo, zdaj ti pa mi nazaj pošljamo ta token. In ta token mi zgeneriramo z tem JWT gemom, z JSON Web Tokenom, in ta token je vezan na tvojega uporabnika, je unikaten, naj bi bil varen, in ga ti pošleš nazaj. In si potem tvoj telefon oziroma tvoja mobilna aplikacija zapomne ta token in zraven vsakega requesta pol doda ta token. In mi bomo v zadju v aplikaciji sam pogledali, aha, kjer uporabnik je to, imamo token zraven, ali ta token se ujema z uporabnikom, ko ima ID 5, to je samo,
in samo lahka, in pa mi avtomatsko vemo, tako imamo tule v device, če smo šli gledat, kontroler je, imamo tule recimo current user, bomo tudi pol prek API-ja imeli current userja, pa tudi tukaj bomo imeli dostop do funkcij authorize pa authenticate user, zato ker bo ta naš token vezan na enega uporabnika. Se pravi, mi bomo si na začetku malo zakomplicirali delo, ustvarili nek token, naredili to autentikacijo, zato da bo pol preostanek naše aplikacije narejen pod istem kopitu kot prej. Se pravi, da bo vse ful enostavno, da se nam ne bojo stvari spreminjale. Ok, to je bilo mogoče malo nadolgo v teh tokenih. Tukaj zdaj tale zgenerira pa naredi device, to že mi imamo. Tukaj pa pride, no zdaj mi v igro. Rabimo narediti naš token v mapi lib/jsonwebtoken.rb. New file jsonwebtoken.rb, super. In bom jaz tole noter prilepo. Bote zelo hitro videli, da tudi JSON Web Token koda bojo za vse aplikacije bolj kot ne isti. Imamo dve funkcije, encode pa decode. Se pravi, ko ti izgeneriraš ta token, ga boš mogel encodat. Payload je, kaj boš ti encodil, to je ponovadi uporabnik. Zdaj imam še pa expiry, to je, da se token expira čez 24 ur. Se pravi, v tej naši aplikaciji se bi mogel ti reloginat vsak dan. To bom pustil zaradi varnosti, praviloma bi lahko mi to stran dali, pa bi bil ta token veljal v nedogled, oziroma možno, da ni do nedogled, ampak praviloma. Zraven vidimo, da imamo še nek secret key base, to je pa pol ta ključ, ko ga uporabi za kodiranje. Tule imamo rails.application.secrets.secret-key-base. To je edina stvar, ko bomo tule popravili, ker tole bo super delalo na našem lokalu. Ko bomo pa mi to dali na Heroku, pa kar naenkrat ne bo več delalo. In bomo tole spremenili na neko zgenerirano environment spremenljivko. Ampak mislim, da bom to mogoče postopal za naslednji tutorial, da gre, ker če ne bo tale čist predolgi. In na koncu mi pokličemo funkcijo jvt.encode, damo mu not payload in damo mu noter secret key base, se pravi, dobi noter naše podatke in pa ključ, s katerim bo kriptiral in pa iz tega naredi nek varen token. Tukaj je pa pol seveda tudi funkcija decode, v decode pa mi pošljamo na ta že zgeneriran token in ga lahko pač on z uporabo našega secret key base-a decode in dobimo ven uporabnika. Se pravi, mi imamo v bistvu našega user.find, našo spremljivko aft na user, najprej encodal, poslal, on bo poslal pa nam ta token in potem bomo mi z uporabo našega secret key base lahko decodal in bomo mi direkt ven dobili userja. Cool. Tale rescue nam v bistvu pove, če bi on poslal napačen token, da nam ne rejza exception in da nam ne crashne v bistvu uporabnikov aplikacije. Ok, pol vidimo, da je tale še v config/application.rb dal tole. Tale vrstica, če jo grem kar noter prilepiti, nam pove, da nam bo Rails na loadu tudi datoteke v mapi lib. Ta rails.root.join, v bistvu rails.root nam vržne pot do tele root mape in pol joina zramo to pot še mapo lib in noter nam bo zdaj rails loadu vse te datoteke zraven. Se pravi, da ko bomo mi iz enega kontrolerja klicali in code, da bo rails dejansko vedel, kje gleda to kolo. Bomo zdaj povedali neko pot. Zdaj, da se to dejansko pride v veljavo, bomo mi rabili restartati server. Zdaj pa lahko gremo mi
naredi, če naš application controller za API. To mi je bila edina čudna stvar v tem tutorialu. Jaz bi application controller za API naredil že prej. Čist na začetku jaz to ponavadi naredim, ampak dobro. Application controller. Se pravi, mi imamo zdaj tule application controller za našo aplikacijo in pa posebej application controller za naš API v naši API mapi. In vidimo tudi tule, da ima tale en module API, to mu pač povedajo mapi API, je class application controller, ko deduje od action controller API. Če tole ne bi bilo v modulu API, pač aplikacija ne bi vedela, da smo v mapi API in pa hkrati bi bil problem, ker imamo mi že en application controller, ampak ker je pa ta znotraj enega drugega modula, pa to ni tak problem. In zdaj, kaj smo mi to neko kodo not prilepli? Vidimo, da imamo before action authenticate request. To je zelo, zelo, zelo podobno kot tule pri nas v post controller je authenticate user. Se pravi, pri nas bo rabo čisto vsak, vsaj tako kot bomo trenutno sprogramirali, bo rabo biti čisto vsak request autenticiran. Ne boš mogel biti neregistriran pa uporabljati našega API-ja. To bi lahko zelo preprosto spremenili, da pač ne bi klicali tale before action vsaki akciji, ampak bi ga dal tule ven, pa bi ga dal noter recimo v tale naš post controller, pa bi ga tule klicali sam na tistih akcijah, kjer je potrebno na enak način, kot tule v post controller autenticiramo userje za vse akcije razen na index in pa show. Jaz bom tukaj sicer pustil tako, ko je naredil v tutorialu, ampak mogoče to, da vete. Tule smo nastavili tale ATTR reader, current API user. To nam v bistvu pomaga, da mi tule nastavimo tule current API user. To je v bistvu naša API varianta te naše current user spremenljivke. Da bomo lahko mi noter v kontrolerjih rekli current API user pa dobili trenutnega uporabnika. Lahko bi ga tudi poimenovali current user, ampak meni se zdi bolj smiselno, da je to res specifično napisano current API user, da vemo, da je z API-ja. Evo, pa imamo pa eno private funkcijo, authenticate request, se pravi tole, kar tule kličemo in nastavimo current API userja, nam bo poklical nekaj, kar še mi nimamo nareto, nam bo poklical authorize API request, pa nam bo noter dal header od našega requesta. To header od našega requesta jih mi v bistvu tule zram lahko pošljamo. Vidite tule headers, tule v headerih bi mi zram tale authentication token poslali in zato mi tule headere naprej pošiljamo. Pol renderiramo JSON in mi zrenderiramo error, razen če bo uspešno nastavljen current API user. Se pravi, če nam tole ne bo šlo skos, nam bo zrenderiralo nek error pa dalo status unauthorized. To je v primeru, da mi ne pošljamo ta pravo token zraven. Ja, to je zaenkrat neka koda not, ko nam še ne dela, bomo rabili narediti noter nek naš authentication controller. Zdaj, če vam je na tej točki vse skupaj malo čudno, je to čist v redu, ker ta API, kar naenkrat na ti na neko že obstoječo aplikacijo mečeš, tako da bi čebulo, namesto da jo lupiš, da bi jo zram še oblačil, da bi zram še več slojev gor tevo. In mogoče zdaj ta prvi tale API, ko bote naredili, vam ne bo čist jasno vse, kak dela. Ampak pol, ko ga bote pa enkrat naredili, pa uporabljali, pa pol, ko bote šli na naslednji aplikaciji narediti API, vam bo pa velik, velik bolj jasno. Sploh pol, ko vidiš, da je v bistvu full simple, ponavadi pač najdeš ali en tutorial, pa copy-pastaš noter tele stvari, ali pa iz enega svojega že prejšnjega projekta, ker je v 99% projektih je tale koda ista. Zato tudi vidite, da jaz kar copy-pastam iz enega tutoriala in ne pišem vse na roke.
Zato ker to je pač koda, ko je posod ista, tudi v vaših kontrolerjih bo pa koda ista, kot jo vi že imate. Se pravi, na prvi pogled se zdi to ful čudno pa zakomplicirano, ampak dejansko ne rabite do potankosti razumeti iz prve žoge vsega, kar se tule kopira. Not. Ok, pol rabimo, bomo naredili naše authentication controller. Se pravi, mi na roke delamo zdaj neke stvari, ko jih je nam prej že device naredil. File. Opala. API v en authentication controller. Evo ga, zdaj vidimo, da dedujemo od API application controllerja. Se pravi, če bi jaz imel tule samo application controller, bi mi on hotel dedovati od tega le našega application controllerja. Ampak ker sem jaz dal tukaj le module API, tukaj lepo napišem API dvopiče dvopiče application controller in vem, da mi deduje od tega le. In ker deduje od tega le, ta pa deduje od action controller API-ja, bo ta posledično dedoval od obeh dveh. Pri authentication controllerju vidimo, da skipamo authenticate request. Tukaj le čist na vsakemu authenticatemu request, razen na tistih, ko skipamo. Zakaj je to pomembno? Ja, ti, ko se loginaš, ne moreš biti že loginat hkrati. Zato moraš skipati, če ne, te ne bi pustilo nikoli loginat. In zdaj vidimo, tule imamo noter eno funkcijo, se reče authenticate. Not mi dobimo prek paramcov email pa password, na čist enak način, kot v navadni rel z aplikaciji. In tule vidimo, da imamo command.success, ali pa, da ni success. In če je success, mi z temljen komendom vrnemo result in je to out token. In na takle način mi pa nazaj uporabniku pošljemo ta out token in si ga lahko v aplikaciji shrani v neko spremenljivko ali nek cookie ali karkoli, kako to deluje in ga pa vsakič zraven pošlje v teh headerih, da ga preveri. Se pravi, če smo mi prejle pisali kodo za generiranje teh authorize requestov, pa tule napisali kodo, da preveri, če je token pravi, smo tule napisali kodo, ko pride pred tem, se pravi, preden sploh ti imaš token, da ti dobiš token od aplikacije. To rabimo zdaj dodati še v naše raute, se pravi, gremo dodati. In imamo pač pod authenticate, se pravi bo slash API slash v ena slash authenticate, nam bo šlo naš authentication controller na metodo authenticate, vrsta povezav bo pa post, se pravi mi bomo nekaj tja pošiljali preko post metode, nam ne bo to nič nazaj prikazalo. Ok. Zdaj pa ena stvar je bila tukaj le v tej le naši authenticate, vidimo, da smo imeli tule nek command. No, ta command bomo mi izvršili z enim gemom, ko se mu reče simple command. Se pravi, mi smo že vnaprej klicali nekaj, kar še sploh ni bilo v aplikaciji. Jaz je rad zaram vsakega džema zakomentiram, kaj dela, tako da tudi čez eno leto pa vem, zakaj sem že zasloh na odevo. Pol rabimo pa bundle. Aha, sem že prej za JVT pozabil bundle dati, nisem mogel sploh na novo zagnati serverja. In zdaj imamo, vidimo, da je simple comment, imamo neko novo mapo, tako smo imeli prej v app noter. Smo imeli prej v app kontrolerje, modele, viewe, imamo zdaj še v app noter še komande. Se pravi, nekaj novega imamo tu noter. Pravi, te naše komande se nam ne obnašajo lihko kontroler, ne lihko model, generirajo nam neke tokene. Zdaj, če vas bolj zanima, zakaj točno se tu gre, vam jaz priporočam, da si pogledate tale jam
simple command, ko vam bo tudi pisal, pač, evo, da dela neke service objekte. Zdaj čist v potankosti tega ne bom šel, tudi sam ne razumem toliko do potankosti, da bi vam vse to razložil. Ampak neke service komande vam to dela. Mi bomo naredili eno, ko nam bo autenticiral uporabnika. Vidimo, da je poimenujemo authenticate user. Download. Vidimo, da pripendamo tale simple command, da mu povemo, da bo uporabil tale gem. Na začetku inicializiramo tole z emailom pa passwordom. Se pravi, mi noter tule, ko pokličemo, pošljemo not email pa password. Pravi, vidite, smo tule naredili authenticate user class in ga tule tudi za authenticate user kličemo. To je skoraj na enak način, kot da bi klicali nek model, samo da zdaj ve, da je to v mapi not commands. In ga tule za call mu lahko mi noter pošljemo email pa password in on ve, da ga bo na začetku inicializiral in bo tule nastal in bo tule not nastavil afna email pa afna password. Vidimo, da tule, ko da call, bo zgeneriral nek JSON web token. Pa ima pa tukaj par private command JSON web token nam bo zgeneriral sam, če je to API user. Tule imamo pa pol to metodo API user in vidimo, da nam najde userja z emailom in če ga ne najde, nam pač vrne, da ni najdlo tega userja. Tule imamo še metodo authenticate in damo not password in če je pač error, nam spet napiše enak ta error, da je bil pač napačen email ali pa password. Če pa ne vrže errorja, nam pa vrne nazaj userja. Se pravi, tale call nam bo vrnil userja iz tule iz API userja, pa bo poklical ID, če bo tale komanda splošla, če se pravi, če nam bo returnala false ali pa kake druge zmešnjave, bo pač nam vrnilo nek error nazaj in ne našega userja. Spet ena od unih stvari, ko zgleda ful zakompliciranih, se mi zdi, da jih ni toliko enostavno za razložiti, ampak ko narediš enkrat, dvakrat, je ono, kar naenkrat klikne v glavi, aha, ok, to je tak. In to bi bolj, ko ne moglo biti to. Zdaj lahko še tole naredimo. Ok, bomo se vrnili pol k temu. Mi smo zdaj tole bundlali, dajmo Rails server zagnati. Pa dajmo tule Rails konzolo zagnati. Pa bomo pogledali, aha, ta je naredil enega userja, to mi že imamo. In je on tule napisal curl komando, koji ti pošleš. On je naredil curl komando, ko jo ti pošleš noter v terminalu, da preveriš to delovanje. Mi bi lahko to, oziroma mi bomo za to uporabljali Postman, ampak zdaj sem tako, da na hitrco potestiram. Bom kar copy-paste iz tukile. In zdaj moram API v eno. Se vidimo, poslal nam bo metodo post na localhost 3000 API v eno authenticate, pa bo nam zram povedal, da je content type multipart slash form data. To je zelo pomembno, če se spomnite iz prejšnjega tutoriala, ko nam je invalid token metalo, ko smo hoteli kaj submitati prek posta. To zato, ker nismo imeli tega letule nastavljenega. To nam v bistvu pove, da mi neko formo submitamo. In pol nam zram tule doda parametre, se pravi email, pa password,
In poglejmo. Aha, nam je nek error uglo. Undefined method authenticate. Ok. Kje nam je to vrlo, gremo pogledat. In authenticate user, API user. Aha, se pravi, ta nam undefined method authenticate. Da. Dajmo še pogledati, če smo tule kaj pozabili skopirati. Mislim, da praviloma nismo nič. Ok, gremo na hitrico pogugljati. Mogoče je sam device spremenil ime tele metode. Opa. Mislim, da bomo mogli prav tako so tole rekla neko drugo metodo, mislim, has secured password. Pa zdaj, ko mislim, da sem to že enkrat rihtil, ampak mi je zelo šlo iz glave. Se pravi, v naš user model rabimo dati has secure password. Pa zdaj da vidim, če se to tudi tukaj noter dal, pa da sem jaz preskočil, kaj je ta naredil userje. Ne, ni tega naredil. User. Da malo pogledam, če je slučajno kakšna boljša metoda, ker tole se mi zdi malo tak hekišno. Bom zaenkrat tole dal stran. Mislim, da bi se mogli tole, ja, valid password dati. Da je bolj smiselno. Samo da probamo, če bo dejansko delal. Nas user.password. Password. Pa probamo, če bo tole šlo. A bom rabo resetirati server. Bomo videli. A, dela, super. Ok. Za tale has secure password se mi zdi, da preveč spreminjamo pol ozadi, se pravi to rešitev, ko smo najdeli iz prve žoge, da sam dodajemo has secure password, pa en gem zram dodamo. Se mi zdi, da smo iz prve žoge preveč spreminjali delovanje, kako poteka autentikacija in je v bistvu sam tule v tutorialu not
v bistvu ta uporablja za autentikacijo tule metodo pika authorize. Oziroma pika authenticate, se pravi, da mi damo noter userju password, pa proba, če je ta prav password. Ta metoda trenutno po defaultu v deviceu ni lih aktualna oziroma aktivna, je bolj, če uporabi ta valid password, se pravi, mi smo najdeli nega userja in s tem valid password preverimo, če ima ta pravo geslo vpisano. In zdaj, ko sem jaz poslal tule gor mojega userja, sem jaz dobil nazaj tale out token in jaz kot mobilna aplikacija bi si zdaj rabil tale token sraniti in pa zrem vsakega requesta pošljem tale token. Zdaj, če grem jaz na localhost API v ena post, bo men tale naš request čez meri delo. Čeprav imamo tisto, da je v bistvu zavarovano, da rabi autenticirati userja. To je zato, ker mi tule, če gremo na controllers API v ena post controller, vidimo, da ne dedujemo od application controllerja. Se pravi, da bom jaz zdaj tako tule pri tem authentication controllerju, tudi v mojem post controllerju, ne dedoval od action controller API, ampak od API application controllerja. In zdaj, če dam send, bi moglo men vrnati nazaj, evo ga, že vidimo preview, nam vrne error, ker mi sploh nismo nič zraven poslali. Novega tokena, pa verjetno bo treba še kaj popraviti tule. Se pravi, trip controllerju damo API application controller, to je v redu. We have one more class to define authorize API request. Imam toliko zdaj že teh tabov odprti, da je že težko vse slediti. Ok, user je la zaprem. Tale JSON web token ne bomo več rabili. Raz naslednjič, ko bomo se pogledali za ta, kako to na Heroku spraviti, ta naš secret token. Tule post controller bom posoprto, gem file bom zaprl, route bom tudi zaprl, evo, da sem si malo počistil zdaj vse. In zdaj, če pogledam tale moj application controller, imam tule authenticate request in mi mora to zagnati prej. Ok. Ja, tule, gledajte, noter v našemu authenticate requestu imamo authorize api request.call request headers.result. Se pravi, tale command, ko smo ga tule v authentication controller smo naredili en command, authenticate user.call, tukaj imamo pa authorize api request.call. Se pravi, en command tule mi že kličemo, ko ga pa še nismo naredili. In bomo naredili tule noto command z nov Ruby file authorize api request.rb in bomo noter copy-pastel tole kodo, ko nam bo autorizirala naš API. Spet pripendamo simple command, da pač ve, da se zato uporablja ta gem. Tule v initializerju vidimo, da smo prej nastavljali email pa password. Zdaj nastavimo headerje, to je to, ko sem rekel, da pač tu bomo mi v headerjih zraven pripeli ta naš token in pač rabi ta sparsati ven iz našega requesta headerje, pošljamo jih pa not tule, tako smo prej pokazali. Pol spet v tejle call metodi pokliče metodo API user, ko bo pa zdaj malenkost drugačna. Vidimo, da nam v API userja noter
če še ni nastavljen, pravi tale dve črtice oziroma tale ali znak ali pa enako, to pomeni v bistvu ali je enako, se pravi, če bo API user že nastavljen, ga bo sam vrnil, če pa še ne bo nastavljen, ga bo pa probo najdit z dekodiranim out tokenom od našega user ID-ja. Če decoded out token dela in tule nam pokliče decoded out token, ko nam pokliče funkcijo JSON web token.decode, ko nam da http out header not, http out header, pravi spet una, tako se reko čebula, sam po slojih še zram skačemo. Ta HTTP out header nam pa iz tehle naših headersov, ko smo jih nastavili tule, pa tule noter poslali, nam pa iz teh naših headersov pogleda, če imamo header authorization, pa nam vrne, pa nam ga preoblikuje tak, da nam dejansko ven sparsa ta naš token. In če tega ne najde, nam vrže nazaj missing token. Se pravi, vsa ta koda sam zato v bistvu, da mi tule v headerih pogledamo, če imamo mi tole nastavljeno takle. Authorization pa tale naš token noter. In če sendam, nam vrne tele naše poste, če bi mi tule noter dali napačen token, this is not an authorized request, če mi sploh ne bi dali tega le zraven, pa, ma lahko nazaj noter ga dam, tekle ga dal noter, ampak sem disabled, da ga ne pošlem, dal send, spet this is not an authorized request, če dam zram tale moj token, mi vrnete naše poste. In zdaj naš tale API deluje. Spet tole je ta naredil z temnim krlom. In zdaj vidimo, da če bi mi testirali naš API s temnim, bi bilo zelo težavno tole vsakič. Medtem, ko če imamo mi tole shranjeno v postmenu, mi sam kliknemo send, lahko poljubno zram dodajemo še stvari in tak naprej. Zdaj bom jaz tule noter, če kar naredil en tale request, da se dejansko autenticiram. Sam zato, da imam shranjenega, da ne bom vsakič rabo tokena dobivati, ko se mi expire takle na roke. In bom tule dal add request in bom dal, bom ga poimenal kar login. Pa gre na post in gre na, če grem kar tule si malo pomagati, skopirati, gre na localhost 3000 API v ena authenticate. Noter bomo dali email. Noter bomo dali password. Mogel bom še nastaviti tale multipart form data v header. Content type. Headers. A je že kje content type? Mislim, da ni. Evo ga. Vidimo, da nam pomaga s tem, da nam že malo predlaga stvari. In vidimo, tule, ko sem dal noter moje parametre, mi je tudi zgeneriralo URL, kam mi pošljamo, in če dam send. In vidim, da dobim nazaj out token. Super. Zdaj še eno stvar. Jaz sem tale out token dobu. Če grem tule pod... vidimo, da bi lahko jaz tudi tule pod authorization dal kar API key. In bila dal tule pod header key pa če grem tule pod header, pa ga... No. Aha. Vidimo, da sem ga jaz tule na roke nastavil. Zdaj, ko sem pa dal tule pod authorization API key, pa sem dal key authorization, pa value nek, vidim, da mi ga je tule že noter ostavilo.
In če dam send, spet dela, čeprav sem disabled tale moj authorization. To je to. Naredili smo naš API, ga autorizirali, zdaj bom jaz tole še na git stageu, pa commitu, in bom dal add API and authorization, bom commitu v naš branch API, bom publishu to na git, in zdaj bi jaz na temle mojem branchu, v tale moj post controller, dodal noter še recimo show in bi dal tule post enako post.find id in tak naprej, pa bi pol dodal config pa v routes noter tule only index, pozram dodal še show, pa pol bi tule dal še nek render JSON, post.json in na tak način dodal še ostale stvari, create, update in tak naprej. Jaz bom tele changes dele discardu, ker je bila poanta sem, da vam pokažem, kako se to dela, vi pa pol to sami dokončate. In pol, ko bi vi to vse dokončali, rekli, ok, moj API je zdaj nared, je ready za publishanje, bi vse komitali do konca, tako sem jaz zdaj na tale API branch, pol bi pa, za združenje, tule kliknali na GitHub, oziroma šli na vaš GitHub, pa dali tam open new pull request. Mene zdaj že avtomatsko vrže na tale moj GitHub link, vi bi lahko do sem prišli tudi, če bi šli pač na vaš GitHub projekt, pa tule od zgorja, vidite, vam kaže, da ste nekaj pušali na nek branch, pa date compare and pull request in bi vas vrglo na isto tole stran, ko sem jaz prišel direkt iz Atoma. Dodal ne bom v production, ampak na master, ker še nočem jaz to pušati na moj server. Compare API, naredim pull request, se pravi, mi bo branch API dalo not v moj branch master. Lahko vidim, da sem imel noter samo en commit, vidimo, da imel nobenih konfliktov, evo ga, confirmam in mergem. In zdaj je to na našem master branchu, cool. Kot sem pa rekel, ni še pa pripravljeno za naš, sem šel zdaj nazaj na master branch v mojem projektu, ni pa še to pripravljeno za pušanje na server, ker če bi zdaj dal to na Heroku, bi mi Heroku za Yamru, za... Pa je mi, mislim, da ste že imeli, pa moram zdaj lokalno iz masterja fetchati, da dobimo vse tele spremembe. Aha, vidimo dve spremembe, gremo pulati. Če grem zdaj v lib, evo, imam tale moj JSON web token. Bi nam Heroku jamro tule rails.application.secrets.secret.keybase. Heroku tega ne bi znal spedenati. In bomo naslednjič... si v bistvu pogledali še sam te malenkosti, kako mi to dati na Heroku. Tole bi morali popraviti. Eni ste že to pri svojem projektu Rails se itak soočali, pa ste se to že v bistvu naučili, ampak bom še enkrat pokazal to, kde vsi vidite. In tisto bo tudi zadnji pol tutorial za naš API. Vem, da je bil tale malo daljši, ampak morate vedeti, da smo s tem enim tutorialom zdaj obdelali 90% vse snovi, ko jo rabite vedeti za Rails API. Hvala, da ste zdržali do konca. Pa če bo kakšno vprašanje, dejte mi pisati, zato vem, da je na prvi pogled zgleda tečno, pa ti določene stvari niso jasne, zato ko je na toliko čudnem nivoju. Ampak pol, ko dvakrat, trikrat narediš, ti je kar naenkrat vse jasno, zato ko vidiš, da bo 99% kode v vsakem projektu, ko jo narediš, iste. Pravi, to, kar sem zdaj tule naredil, ko bom šel izdelati naslednji projekt, bi lahko jaz tole copy-paste, popravil par malenkosti in bi delala. Ok, hvala pa se slišimo v naslednjem tutorialu.